I am not actually a resident of this world. You have harmonicas on your planet? Why don't you just leave us alone with all the confusing questions? We're not from around here, man! The Earth people who can think are so frightened by those who cannot. Smeti. Usoda vseh živih bitij tega planeta. Besede, olupki, poimenovanja. Puhlice, ki jih državni birokrati kot kosti vlačejo po zobeh, da se kulturniška raja natika in samo zadovoljuje ter pohlevno gloda ponujene oče naše. Medkulturni dialog. Si predstavljate, da je ta označevalec idejno, vsebinsko in še kakšno vodilo večine letošnjih projektov. In tako vrla kulturniška scena večino svojih projektov razume kot uvažanje drugih ras, drugih jezikov ali enostavno kultur. Mega market ter sladki krompir z juga. Še več, vrli kulturniki v medkulturni dialog zamešajo tudi obisk DJ-ev iz Anglije, branje belgijske poezije ali obisk oziroma sodelovanje fanta z dreadlocksi. Nekateri bodo celo priredili javno kuhinjo, pripravljali jed v voku že kakšnimi daljnimi začimbami. Nageljnove žbice. In vsa država se strese ob medkulturnem užitku. Pa sej sploh ne gre toliko za podrejanje in klečeplazanje za ljubi cvenk. Kdo nateguje koga, itak ni jasno. Le v zadju kulturniške pameti se kaže odsotnost ironije, subverzije ali že kakšnega zavračanja marketinških sloganov, ki očitno nadomeščajo manko toliko željene evropske identitete. Umetniki, ki so itak le še kulturniki, se z dvignjeno roko klanjajo velikemu birokratu – kapitalu. V njegovih očeh tudi tale leva roka, ki se približuje desni, spada v uspešno izveden medkulturni dialog. Denar je zakrožil, statistike pa imajo eno predstavo več. Zakaj tako in čemu so potrebne deponije, pa v naši naslednji oddaji.